Spoštovani gospodje, reporter Milan Semponono na sedi resnice. V Mariboru se dogajajo čudne kraje in sicer izginjajo bakreni bronasti pokrovi jaškov, s katerimi so preprede na tla v središču mesta. Seveda zadeva je čudna, pa tudi ne nazadnje nevarna, dokler ne zavarujejo tega. Zato morda najprej na to temo iz Nigrada, gospod Krajnc, izvolite. Ja, tako ste povedali, pogrešamo štiri pokrove jaškov, zdaj stvar je taka. Morate vedeti, prvo kot prvo je velika škoda za občino to. Novi stane okrog cirka, bom rekel, od 1200 do 1500 skup s prevozom pa z montažo. Nenavadne pa je to velika nevarnost, lahko nekdo not pade. Ne? Pa so posebej zavarovani ti pokrovi morda? Ja, no, mislim, zavarovane tako vse posod po svetu. Dva varovala sta, zdaj ne vem, da bi bila ne Bluetooth povezava, da nam javla, da kdo to odpira, tega nimamo. Ali pa še hujše, ne vem, da bi dva policaja pri vsakem jašku stala pa kontrolirala, to tudi ne gre, ne? No, pa bi ste morda storilca iskali v svojih vrstah ali pa morda manjkajo kakih ti posebni ključi za odpiranje? Taka varovala, pa take ključe imajo vsi pokrovi na svetu. Tako da, ne vem, ključarničar, pripravnik v drugem letniku bi to znal narediti, ne? No, uspelo pa mi je pred tem pogovorom dobiti tudi zanimivo informacijo z gospodom, za katerega sicer sami presodite, ali morda celo sodeluje, ali pa pač pozna vse podrobnosti teh odtujitev. Je pa zaradi takih in podobnih stvari že večkrat odslužil svoj dolg državi, no, za vsak primer smo mu tudi spremenili vokal. Nastal je ta posnetek. To pač samo kaže na to, kakva kriza je, da niti lopovi več nimajo stila, veš kaj ti hočem reči. Zdaj, meni na kraj pameti ne pade, da vzamem kombi ali pa da v avtu zice podiram, da vzamem enega ali dva, ker to ima 80 kil, da grem po noči zamaskiran, da dvigujem to, da me v križu vseka, toti kanal, da letim z njim, pa ne vem, koga mi zdaj srečo treznega ali pijanega, gliko so toti dogodki, pol moram to nekam pripelat. Vun še, švercat. Tako, če nijaš vrezi avto, greš ko motorni čovn, pa na koncu da 200 euro dobim za to. Ko sem vse skupo čtel, vse, če si vsak 40 razdelimo, ne vem, no. To 40 euro jaz dobim za dober poštni predal, če ima kdo kovanega, ne. Pa nijem nekega problema, ne. Dva ključa, pa mislim, grem po ulici, pa če so dobri predali, imam 200 euro tak, ne, ker sigurno je 5 kaslica dobrih, ne, v celi ulici. Ne, na zadnje, gre pri tem za povzročanje splošne nevarnosti, zdaj mislim, če ti mazneš en kaslic, ali pa bicikl, ali pa avto, kjer so pri hiši trije avti, ni taki udarec, ko da nekdo zdaj v toto jamon odpade, mislim, to treba je poiskat storilce pri totih, ko pač delajo to za drobiš, mislim, veš, mimo grede, ne, tu baker, tam baker, pa nem zdaj s prstom kazo. To nasledeš, ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.